Krajevne organizacije Društva izgnancev Slovenije Petišovci Benica Pince Marof, Društvo Primorcev in Istranov in Združenje borcev za urednote NOB Lendava so 22. junija 2012 organizirali spominsko slovesnost v Šarvaru na Madžarskem. Zbrane je najprej pozdravil predsednik Zveze borcev Lendava Jože Vidič, slavnostna govornica pa je bila predsednica Društva izgnancev Slovenije in predsednica Mednarodnega odbora izgnancev in beguncev žrtev fašizma in nacizma v letih 1920 do 1945 profesorica Ivica Žnidaršič. Na to so govorili še župan občine Šarvar Ištvan Kondor in župan občine Lendava magister Anton Balažek. Med gosti so bili tudi pooblaščena ministrica v Ministrstvu za zunanje zadeve, generalni konzul Republike Slovenije v Monoštru Dušan Snoj in načelnik upravne enote Lendava Štefan Gerkeš. Pet delegacij je položilo vence k spomeniku umrlim v taborišču Šarvar. V kulturnem programu sta nastopila pevski zbor Društva upokojencev Lendava pod vodstvom Tanje Vajda in recitatorka Nataša Tomšič, ki je program tudi povezovala. Zelo dobro obiskane prireditve se niso udeležili le številni člani Društva izgnancev Slovenije iz Lendave in Murske Sobote, ampak tudi iz drugih slovenskih krajev in Madžarske seveda. Z vsebino govorov in bogatim kulturnim programom je bila dobro obeležena 70. obletnica izgona Slovencev z ozemlja, ki so ga leta 1941 okupirali Madžari. Brž vsak naj se pripravi, čas je meni drag. Kaj se mudiš ti, naslamnjači tri? Ne vidiš, da vso polna sem uši? Zakaj ne staneš, številka 100? Ne morem. Sama kost je že telo. Kaj pa je s tabo, naslamnjači pet? O, jaz bi rada dala v usta let. Moj jezik je od žeje vso žgan in grlo polno je smrdečih ran. Kako bom pela v raju v božjo čas, če prej ne rešim se te hran in kras? In ti, 15., kaj le v strop strmiš? Ni pravi Kristus ta, ki dopusti rob in požige in umore ljudi. Jaz, novi Kristus, nov ustvarim svet. Ta zadnji bo preklet, preklet, preklet. In ti, 10. tam, že črnih lic, rad bi en groz iz svojih užil goric. Trgatve čas je zdaj pri nas doma. O, en sam grozd mi zopet zdravja da. Glavnik in led in križ in grozd in kruh jim je poslal v trenutku sveti duh. Pred njimi smrt ravnala je korak, za njimi s puško stopal je vojak. Danes smo se zbrali, da bi se spomnili dogodkov izpred 70. let, katerih ne želimo in nikoli ne bomo pozabili. V naši sredi pozdravljam gospoda Kondorja Ištvana, župana mesta Šarvar, in podnotarja v upravi gospoda Šutekaroja. Gospod Dubravko Šekonja, pooblaščeno ministrico v Ministrstvu za zunanje zadeve Republike Slovenije, in Dušana Snoja, generalnega konzula Republike Slovenije v Monoštru. Gospoda Antona Balažika, župana občine Lendava, gospo Ivico Žnidaršič, predsednico Društva izgnancev Slovenije od 1941-45 in gospoda Štefana Gerkeša, načelnika upravne enote. Pozdrav velja tudi predstavnikom medijem in vsem ostalim. Največji pozdrav pa seveda bivšim interniramkam in internirancem. Z minutko molka se poklonimo žrtvam taborišča. Moj narod slobodnjak.
Spoštovani bivši interniranci, spoštovani župan mesta Šarvar, spoštovani visoki gostje in vsi udeleženci spominske slovesnosti. V teh dneh pred 70 leti so nas pripeljali na rob tega lepega mesta in nas zaprli za bodečo žico. Za nas je bil to kraj strahov, trpljenja in umiranja. Odtod so nas in naše bližnje vodile poti na garaško delo po grofovskih veleposestvih. Bili pa so ob težkem delu deležni tudi boljše hrane in vendarle preživeli. Omagali so slabotnejši, zlasti otroci. Ta poljana smrti o tem zgovorno priča. Okrog 7000 Srbom iz Bačke, ki so bili tukaj že od poletja 41. leta, so pridružili nas 589 Slovencev iz Lendavske občine. Med stotinami srbskih sotrpinov je umrlo tudi 22 naših rojakov. 13 pa jih je umrlo izven taborišča. Številka ni visoka, posebej primerjavi z nacističnimi taborišči v Nemčiji. Toda, kdor je umrl, je izgubil vse, pa naj je umrl v Auschwitzu, Dachau, Šarvaru ali na pragu domače hiše. 40 let ja prihajamo v ta kraj, ob okroglih obletnicah skupinsko, sicer pa tudi posamezno. Mi, ki smo preživeli iz lastnih izkušenj ali iz pripovedovanja starejših, vemo, da so se v tistih težkih časih našli v Šarvaru in na pustah grofovskih veleposestvih ljudje, ki so sočustvovali z interniranci. Vemo, da so šarvarski peki kljub strogi prepovedi skrivaj občasno poslali v taborišče več kruha, kot jim bilo dovoljeno. Slavnostna govornica na spominski slovesnosti ob 70. obletnici internacije Slovencev leta 1942 slovenskega ozemlja, ki so ga okupirali Madžari, je bila profesorica Ivica Žnidaršič, predsednica Društva izgnancev Slovenije. Dragi izgnanci in izgnanke, interniranci in svojci, spoštovani gostje in nastopajoči v kulturnem programu. Izražam zadovoljstvo in zahvalo organizatorjem, da smo se danes zbrali na tem spominskem kraju, kjer počivajo umrli, da se jim poklonimo, hkrati pa tudi vsem drugim umrlim med drugo svetovno vojno. Med 6 let trajajočo drugo svetovno vojno je vsako uro izgubilo življenje 1054 ljudi, vsako minuto 17 ljudi, skupaj pa je umrlo 55 milijonov vojakov, žrtev zračnih napadov, internirancev, beguncev, pregnancev, izgnancev, prisilnih delavcev in žrtev nasilja. Med 55 milijoni umrlih je bilo kar 30 milijonov civilnih oseb. Ljudje v grobovih ne morejo nič storiti, da se kaj podobnega na zemlji ne bi več dogajalo. Zato smo tisti, ki smo ostali živi, dolžni povzdigniti svoj glas za mirno sožitje med narodi, je poudarila profesorica Ivica Žnidaršič. Ni dovolj, da vse strahote in človeške stiske poskušajo reševati in umiliti različne humanitarne in nevladne organizacije.
Kaj pa državni sistemi, v katerih so države organizirane, da bi obvladovali življenje na zemlji v korist ljudi in ohranitev narave še za druge rodove? Za doseganje tega cilja pa se morajo boriti predvsem državniki, politiki na vseh kontinentih sveta. Ponovno moramo opozoriti na nekatera zgodovinska dejstva, ki ne smejo utoniti v pozabo. To smo dolžni storiti ne le zaradi nas žrtev, ki znamo odpuščati, temveč predvsem zato, da se bojo mladi rodovi zavedali, kakšno nasilje je v 20. stoletju povzročil fašizem in nacizem in da bi preprečevali nastajanje novih fašističnih in neonacističnih organizacij. Spomladi leta 1941 so Slovenije razkosale kar 4 države, Nemčija, Italija, Madžarska in neodvisna država Hrvaška. Začela sta se genocid in razradovalna politika okupatorjev na zasedenem ozemlju. Med temi ukrepi so bile internacije in izgon Slovencev med najbolj krutimi oblikami. To je povedala profesorica Ivica Žnidaršič, predsednica Društva izgnancev Slovenije in nadaljevala. Že do jeseni 1941 so iz Slovenije izgnali 63 tisoč Slovencev, od tega kar 45 tisoč v nemška izgnanska taborišča, leta 1942 35 tisoč v italijanska taborišča. Iz Avstrije so leta 1942 izgnali 1100 Slovencev v nemška taborišča. Junija 1942 pa se je začela tudi internacija slovenskega ozemlja, ki so ga okupirali Madžari v taborišče v Šarvaru. Taborišče je bilo v opuščeni tovarni Svile. Obdano je bilo s 3 metre visoko ograjo iz bodeče žice. Po sobah so bile v 3 vrstah, ob obeh straneh in po sredini položene v 3 nadstropja deske, ki so rabile kot ležišča. Vsak taboriščnik je imel le 40 cm širok prostor za ležanje. Taborišče ni bilo ogrevano, spali so brez odej in na prepihu. Onemogočena je bila sleherna higiena. Sestradani otroci so bosi in skoraj goli tavali po taborišču ter brskali po smeteh, da bi našli kaj za usta. Leta 1942 so iz Šarvara odpeljali nekaj otrok dobri ljudje iz Bačke in Baranje in zanje skrbeli, da so vojno preživeli. Na Madžarskem je bilo poleg taborišča Šarvar še 8 podobnih taborišč, od 1943 pa so del internirancev iz Prekmurja pošiljali tudi v 9 nemških koncentracijskih taborišč. Trpljenje Slovencev in drugih pripadnikov slovanskih narodov je bilo zaradi fašističnega in nacističnega nasilja ter genocidne politike nepopisno. Ponižanje in žalost pa sta pustila za seboj veliko hudih posledic, ki jih interniranci, izgnanci in begunci čutimo še danes, je povedala profesorica Ivica Žnidaršič, ki je takole nadaljevala. Od leta 1920 je bil slovenski jezik prepovedan. Italijanski učitelji so pljuvali v usta učencev, če so govorili slovensko. Že leta 1929 ni bilo na Primorskem nobene slovenske šole več. S prihodom fašistične stranke na oblast 31. oktobra 1922 pa se je nasilje nad Slovenci in Hrvati še povečalo, kar je povzročilo emigracijo ali izgon okrog 100 tisoč Slovencev. Od teh jih je 70 tisoč pribežalo v kraljevino Jugoslavijo, 30 tisoč pa v Južno Ameriko in Avstralijo. Potomci teh Slovencev, žrtev fašizma, sedaj živite tudi v Prekmurju. Vaši starši so se tukaj komaj dobro uživeli in opomogli, pa so vas leta 1942 pregnali v taborišče Šarvar in druga taborišča. Sedaj smo skupaj v Evropski uniji. Pomembno je, da se v Evropi povezujemo, da prijateljsko sodelujemo tudi sorodna društva in organizacije. Kot je povedala profesorica Ivica Žnidaršič, smo v Ljubljani po večletnih prizadevanjih 6. junija 2009 organizirali prvi Evropski kongres izgnancev in beguncev žrtev fašizma in nacizma v letih od 1920 do 1945. Na kongresu smo posebej posedli v čas med objema vojnama, ko so Slovenci že leta 1920 občutili nasilje fašizma in s požigom Narodnega doma, pa tudi z razpustitvijo več kot 30 sedežev slovenskih organizacij.
Pomembno je, da smo na kongresu ustanovili mednarodni odbor izgnancev in beguncev, žrtev fašizma in nacizma v letih 1920 do 1945, da bi ohranjali aktivni zgodovinski spomin na strahote, ki smo jih doživeli, in da bi krepili human in spoštljiv odnos do ljudi, ki so po krivici trpeli, zlasti otroci. Minilo je mnogo let, ko smo morali zapustiti naše ognjišče in biti izpostavljeni krutemu trpljenju 4 leta. Nismo poznali razigrane in vesele mladosti, temveč le prisilno delo, ki se je izvajalo v različnih oblikah. Čas je zacelil rane, ostale pa so brazgotine, zaradi tega trpljenja ne moremo pozabiti. Móri Zsigmond írja egy helyütt, ideje van a sírásnak, és ideje van a nevetésnek. Igen, itt most néhány pillanatig ideje, sőt oka van a sírásnak is. Dovolite mi, da vas pozdravim v imenu mesta Šarvar in sicer v imenu današnjih prebivalcev mesta Šarvar. Zgodovinski viharji nas pomešajo včasih, včasih nas ločujejo, včasih doživljamo napade in grobovi, ki ležijo, ti križi, ki stojijo tu za nami, me spominjajo na besede Atile Jožefa, to je znameniti mačarski pesnik, ki je zapisal nekaj takega. Spomini spremenijo boje v besede miru in dejanja miru. To prijateljstvo, to bratstvo, ki lahko nastane na teh spominih, obljubljam vam, da ga bomo tudi v prihodnje negovali in ohranjali. Sina, ki je daleč, misli mati. Misli, posluša in ne more spati, a on je daleč. Bog ve, kje nočuje v tej mesečini sredi zemlje tuje. Brez konca, kakor hrepenenje skrito, pred oknom voda žubori v korito. Prosim, da se mi pridruži in spregovori še župan občine Lendava, magister Anton Balažek. Spoštovani zbrani, prav vesel in počaščen sem, da sem lahko danes tukaj, predvsem pa sem vesel, da smo se v tako lepem številu zbrali na tej spominski slovesnosti. Znova smo v nekih turbulentnih časih, pregreti za čustvi, tendencami, da bi se delili na več vredne, manj vredne, takšne in drugačne. In takšne spominske slovesnosti nam pravzaprav morajo dati moč in energijo, da se vsem takim dogodkom vsakodnevno znamo tudi upreti. Konec koncev, v tem spominjanju moje skupnosti, moje lokalne skupnosti, pa tudi nekoliko širše, je veliko žrtev. Vendar te žrtve na koncu nimajo predznaka. So samo zelo ranljive ciljne skupine, ne glede na to, kakšen jezik govorijo, kakšnemu socialnemu sloju pripadajo. In mislim, da je to tisti najpomembnejši poduk.
Ob tej priložnosti bi se rad zahvalil vsem organizacijam in posameznikom, ki še za posebno energijo in entuzijazmom ohranjate spomin in nas pri tem spodbujate, da sodelujemo. Zahvalil bi se tudi mestu Šarvar za veliko prijateljstvo, kooperativnost in korekten odnos do tega, do zgodovine in seveda za željo, da bi to prijateljstvo ostalo še na takšni ravni. Hvala. Hvala županu. Spraševali bodo, kdo je zgradil taborišča in kdo je klav matere, žene. In ne bodo razumeli, da človek človeku lahko toliko zla prizadene. Nekoč, kasneje, velikokrat, čez 200 in 300 let, bodo srečni narodi spraševali. Slovenija, moj dom, ne smej, kje nosim te s seboj. Šelot je moj, kjer sin je tvoj, tam si Slovenija. Moj narod, Slobodnjakov rod, si gneze voli sam. Kajuh je zapisal: lahko vse to odpustimo, pozabiti pa ne moremo. Ker mi nismo le številke, smo ljudje. Hvala, ker ste se udeležili današnje spominske slovesnosti. Oh, kako je dolga, dolga. Malo se bomo sprehodili, še teh 30 metrov 50 naprej in bomo še videli objekte, v katerih smo mi tisti čas bivali. Ne moremo žal pa iti noter, ker so to tovarniški prostori in je seveda zasedeno in torej bi motili, skratka, ni zaželjeno, da bi se gibali v tem prostoru. Torej, tukaj se je začela naša pot v taborišče, tu smo srečali ljudi, Srbe iz Bačke, ki so tu trpeli že eno leto, preden smo mi prišli. In jaz, gospod Voščun, predsednik društva izgnancev in še nekaj nas je, ki smo bili toliko stari, torej 6 let in nekaj jaz in on tudi, da smo prišli pod hvalevredno akcijo Srpske pravoslavne cerkve, ki je reševala srpske otroke, katerih veliko je umrlo, videli ste na pokopališču. Ko pa so reševali srpske preživele otroke, niso delali razlik, bili smo tega deležni tudi mi. Srpska pravoslavna cerkev je v Bački preskrbela nam rejniške družine, da smo lahko, varno, torej dočakali osvoboditev. Naši starši in ostali, ki so ostali v tem taborišču, so pozneje
delali na raznih veleposestvih, jaz sem to v govoru malo omenil. Bom naštel nekatere, Tap, Kald, Celdamek, Papa, Kösek, torej tu v okolici. Tudi Bakonjski gozdovih so delali in se vračali v taborišče, ko je pač prenehalo to, ko je potreba po njihovem delu. To jim je bil nekakšen domicil. Koncem leta 1944, morda je bilo v začetku 1945. leta, to ne morem točno reči, so bili za delo sposobni, tisti, ki se niso poskrili, odpeljani na mađarsko-avstrijsko mejo, približno 18 km od tod, je lokacija Rehnic. To je začetek Burgenlanda, teh gričev, in tu so kopali, torej delali utrdbe za nemško obrambo proti tolerirajočim Rusom, ki so prihajali od Balatona sem. Mislim, da je bilo to konec marca, 30. ali tu zdaj za datum me ne ravno dobiti, je bil Šarvar osvobojen in se ruska vojska približevala tudi Rehnicu. Takrat so Nemci sklenili te, Mađari so naše predali Nemce, Nemci sklenili evakuirati te delavce v notranjost. Vendar stražari več niso bili pozorni veliko, Rusi so bombardirali, tudi Rehnički grad so bombardirali, ni ga več, ker so ga pozdaje porušili. Tako da so naši izkoristili mrak, temo in počasi povzeli v gozdove, v okolici in se rešili. Naslednji dan, zunaj so tak potekali boji, naslednji dan je šla skupina fantov pogledati, kaj se dogaja, in so naleteli na rusko patruljo. Povedali, da so tu zbrani interniranci, raštrkani po teh gozdovih, in so rekli, zberite se na enem mestu, ob tem čim prej, ko bomo mi začeli streljati, se skozi to dolino, Rusi so zasedli strelske jarke, ki so i naši kopali, in Nemce vrgli na drugo strano, se skozi to dolino prebite v zadnje fronte. In tako se je zgodilo. Moji starši in vsi tisti, ki so se v tem času našli tam, so se pod ruskim ognjem iz enega brega na drugi prebili na drugo stran in nadaljevali na to dolgo pot od Rehnica preko Sombathelja do Lendave.